Takole ob meni kot vsako soboto Maša Potkonja Korošec in Vasilij Vasko Polič, pozdravljena. Pozdravljen. O, v en glas, dobro sta se uskladila. Danes bomo o družinskih odnosih govorili, a ne? Ja. Malo bomo govorili o tem, koliko časa so starši dolžni vzdrževati svoje otroke, pa tudi, mislim, menda smo Slovenci kar radi dolgo ob maminem krilu, glede na povprečje drugih držav, Italijani pa menda v samem vrhu, sploh moški. Ja, mi smo drugi na svetu. A drugi na svetu, kdaj ste vi šli od doma? Ja, jaz sem kar rad bil pri mami in očetu, ne, ki je bila polna oskrba in ljubezen, ne, seveda, obojestranska. No, potem sem šel k vojakom, najprej sem se poročil k vojakom in ko sem se vrnil od vojakov, je žena v svoji službi dobila stanovanje in sem odpeketal v lepo, neodvisno, samostojno življenje. To so bili časi, ne? Danes nihče več ne da kar tako stanovanja, pa vi? Ne. Ja, mene je pa tudi, mene je pa kar hitro zamikala svoboda, tako da sem oddala diplomo in jo lepo pomahala. No, nismo vsi take sreče, poglejmo današnjo zgodbo. Vi pravite, da vaš največji problem to, da vas oče z družino meče na cesto. Zakaj vas meče? Pri nas doma so bili več kot 20-krat policaji, razno razne kazenske ovadbe, da napadam brata, da mu grozim, da ga hočem ubiti, da... Kaj pa z očetom? Pravno tako oče. Kaj, da ga hočete napadati? Da ga napadam, da ga teroriziram, da ga mečem iz bajte, da... V stvari, on meče iz bajte mene ven iz klopu, mi je elektriko, vodo, zaklepa drva, dobesedno počutim se kot v taborišču smrti, v hiši, katere... V kateri ste rojeni? V kateri sem rojen. Ampak pogledajte, zakaj vas pa meče vam? Povejte mi razlog. Tukaj sem mogoče tudi jaz malo trmast, ker mu ne plačam elektriko, predpidevam pa, da je vsa ta elektrika peljana tudi mimo števca, da je ukradena in... Ne, jaz sem bolj vprašal, koliko bi on bil v življenju, kako se je on do mene v življenju obnašal. Kakšen terorist je bil od prvega dne, kar sem se rodil. Ampak povedajte, on ni dolžen vas živeti. Nisem rekel, da me živi. Ja, pa gledaj, jaz sem govoril tudi z njim pred kamero, seveda noče priti, prav tako drugi sorodniki, ne. Povedali pa so mi, da razbijate, da jim grozite, da grozite, da boste hišo zažgali in tako naprej. Dobar, to so vse navede, katere ste slišali teh ljudi. Jaz sem bil, vem, da sem imel zelo težko otroštvo. Gle, pustiva otroštvo, mene zdaj zanima. Tako. Ste razbili očetu avto zadnjič. Ste brcali po njemu, pa z rokami tolkli po avtomobilu. Padel sem gor na njega, to priznam. Kolikrat? Ker je par lukanje, ste dvakrat padli, trikrat. Ne, ne, enkrat sem gor padel. Samo enkrat ste padli. In kako ste se s komovcem ujeli za avto? Ne, tam je bilo, sem nekaj drva bila pripletena in sem se na tisto prekucnil. Dobesedno tako. In to par puta, tako, kot bi rekli naši bratje. No, pogledajte, kaj pa tiste grožnje, da boste hišo zažgali? Gledajte, to je vse strte zvita zadeva, preprosto zato, ker brat hoče dobiti vse premoženje on in to je tudi vsa politika, da bi mi napodili ven z bajte. Ampak vaš brat ima svojo hišo, on ni v vaši hiši. Tako je, ampak kljub temu sem v napotu na dvorišču. Jaz in moji otroci. Gledajte, veliko krat je pre vas policija, povedali ste iz začetka, vedno jo kličejo starši, ker pravijo, da jim grozite, da nimajo mirnega spanca. Jaz to glih ne bi rekel, da nimajo mirnega spanca, jaz bi rekel, da ga bolj jaz otroke nimam kot opavn. Zakaj pa ne plačujete stroškov, torej stanovanja, kurjave, elektrike? Gledajte, imam tri otroke, brez službe sem, oče ima več kot 1000 evrov penzije in mislim, da to mi pripada. Čak. Zakaj pripada? Gledajte, ne da mi pripada, na robe sem se izrazil. Oče, daje kmetijo v najem drugim ljudem. Meni ne pusti stopiti v prah druge bajte, katere mi je obljubil, poslal me je v kmetijsko šolo, danes grunt obdelujejo drugi. Pa ste ga vi sposobni obdelovati? Tako bom rekel. Danes lahko bi ga bil sposobni, ampak fajn bi bilo, da bi ga se nekoč že želel pri teh letih, da se ga lotem. Gledajte, na sodišču in prijavljim tožilcu imate že kar nekaj prijav glede nasilništva. Tudi to je res. Ne bom rekel, da ne. Imam pa tudi, danes sem bil na policiji in preprosto povedano... Zakaj ste bili danes na policiji? Danes smo cel življenje pismo predelali, kaj se z mano dogajali in so dejansko na koncu... Lahko že knjigo pisali. Tako, in tudi mislim, da jo bom napisal.
No, ampak kaj so vam policisti danes rekli? Kdo je šel, da so vas oni povabili? Ja, mene so povabili, pa vse teh dejanjih. Policiste lahko izredno pohvalim, izredno korektni. Poglejte, mene nekaj drugega zanima. Tam spode je bila tam venik napisana tudi javna toživka. Ja. Torej ste nekaj naredili, nekdo vas ja, je prijavil? Ja, se strinjam, prijavil me je brat in manipulira tako z policijo, hoče manipulirati, ne? Vrši pritiske na policijo, na tožilstvo in sodišče. Kakšne pritiske? Po mojem, da jim telefonat, to sem zato, ker... Ja, ampak vi ste tudi malo prej rekli, da ste telefonarili pa v službo brata in njegovega šefa klicali. Nisem jaz to neč nikoli naredil. Malo prej ste mi to povedali. Sem rekel, da bom. A ja, da boste. Tako. Ja, pa niste nič drugačni. Ja, ne vem, mogoče malo. In pogledajte, če vas bo oče vas hoče vrsti zdaj iz hiše in mu bo to uspelo ali kako je s tem? Ne vem, jaz upam, da ga bo enkrat končen pamet sreča ali da bo videl, da ima tudi kakšnega sina, ne samo da ima tudi mene, ne, da ima tri otroke, ne samo dva. Ampak vedno govorite že v celi oddaji o tem, da kot da bi on moral skrbeti za vas. Niti slučajno, ta občutek imate tudi vi, gospod Jerman, ampak niti slučajno se ne predstavljam, da bi on za mene skrbel. Ja, potem pa morate plačati obveznosti. Ja, nisem jaz rekel, da ne. Ja, pa jih ne plačujem, do sedaj jih ne. Tako je, ampak tudi povem, da tudi ko jaz njega karkoli prosim, da bi obdeloval kmetijo, da bi živel samostojno v drugi bajti, me ne pusti. Ko bom pa tam, ko mi bo pa pustil, da sem v Črnem vrhu, kjer je tudi obljubil, da bo ta hiša, to bom pa plačal. Bom sam in bo vedel, koliko kukar imam račun, toliko bom plačal. Kako je pa s kraju drv? Pravijo, no. da ste jim tudi drva kradili. Da se jih drva kradili, dajte. Se lepa reč, da so to vrekli, no normalno, mislim, jaz jim kradem, ne, jaz sem kriminalc. Ne. Jaz mislim, da imam pri nas doma 10 hektarjev gozda, te drva je oče napravil, in mislim, da ima ta oče tudi neke vnuke, ki mogoče so slučajno tudi te vnuki na te drvah, ki je grel. Rekli smo veliko krat je pri vas policija. Koliko krat ste pa vi poklicali, na primer? Ste jo kdaj? Ja, sem jo. Zdaj na koncu, ko sem že tudi jaz v pol, sem jo poklical dvakrat. Zakaj pa? Zato, ker me je brat napadil, da ne vem kaj začel. Ne, paste, pri točni količini te policije, kot je bila pri nas, automatski več ne veš, kje se nahajaš. Mogoče bi na kakšno sobo odstopili, da bi imeli policisti tam svojo pisarno. Svojo pisarno, ja. Tako je. Eni kličajo policijo, drugi pa pokličite kam drugam kot na Jermanovo oko. Ja, takole. Je oče tega gospoda ga dolžan preživljati? Ja, tu je potrebno izhajati iz zakonsko predpisane obveznosti. Starši so dolžni svoje otroke preživljati do njihove polnoletnosti, razen v primeru, če se redno šolajo, potem pa v skrajnem primeru do njihovega 26. leta starosti. Gre za določene izjeme, recimo gre za primer, ko je tudi podaljšana rodilska pravica, takrat so pač te dolžnosti preživljene staršev do otrok drugačne. Kaj pa v tem primeru? Torej ne? Ja, ne. Še en primer ste izpustili, namreč nekateri že zelo zgodaj začnejo z delom, pri 15. Ja. Takrat se ta pravica oziroma dolžnost tako, prenehe. Takrat otrok začne pridobivati lastne dohodke, ponavadi, zdaj ne vem, nekateri gredo v neko svoje gospodinstvo, kasneje tudi, a ne, s tem potem obvezno staršo do preživljanja tudi ugasne. Ne. Še ena izjema je, ne? To je pa takrat, če ima otrok kakšno duševno bolezen ali hibo, da se ne more sam oskrbovati, določene stvari početi, takrat pa to lahko prijavijo starši Centru za socialno delo, da takemu otroku preskrbi skrbnika, bodi si je to starš ali pa tretja oseba. Povejte, se lahko razimo oče tega gospoda iz prispevka odloči in mu pokaže vrata. Na svidenje, ne boš več živel pod mojo streho. Ja, tu bi jaz drugače zastavila zadevo. Ne? Jaz bi se vprašala, ali je zakonsko predpisana obveznost, da oče od tega gospoda njemu zagotavlja bivanje. Takšne obveznosti ne poznamo. Ne? Razen, če je kakorkoli, kakšnikoli dogovorom to med njima urejeno. Ne? Drugače pa da. No, drug primer je pa, kdaj so pa otroci dolžni preživljati starše, če so starši nebogljeni, ne, zdravstveno ogroženi, ali če nimajo sredstev za preživljanje, takrat je pa tudi dolžnost otrok,
da jih preživljajo, razen če je bil ta starš do otrok ali pa obadva nehvaležna, ne, in da jih nista hotela preživljati v otroštvu. Tako, ne? Takrat pa ni dolžan. No, sam starš je pa do otroka dolžan ga preživljati, če je otrok poročen, pa, mu, pa nima sredstev za preživljanje, zakonec mu pa teh sredstev ne daje. Ne more, ne? Ali, oziroma, tako, ne more, tako, dajo. Tako, ja. Tako, ne, ne. Dobro, da sme popravila. Zdaj sta dva dneva ostala do Božiča, ki je tak največji družinski praznik, rečemo. Zdaj tile se očitno nimajo preveč radi. Kaj bi jim svetovali za konec? Ja, to je zelo čudna situacija, ker oče mu nudi stanovanje. Njemu, njegovi ženi in otrokoma, vnukoma. Oče je to zahtevo, kot sem jaz razumel, naj mu plačuje elektriko ali pa nek drug izdatek. On se izgovarja, češ, da je nezaposlen in da mu to ne more. Ampak kljub temu bi jaz aludiral na nje, na vse, zapletene v tem zadevi, da se le dogovorijo, ne? Da oče malo popusti, ta odrasli gospod, ki ima meni se zdi 50 let tudi, pa da se sporazumejo ali pa odloži se ta njegov dolg ali kakorkoli. Boljši je sporazum kot stalno nerganje pa sovraštvo. Mi se pa strinjate z vsema. Strinjam. Hvala lepa obema.